na druge strane, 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 na druge strane. Jaz bi vse skupaj lepo pozdravila v galeriji Jakopič na dogodku, na pogovoru o svetu natečajev, galerij in nevladnih organizacij. To je pogovor z galeristi ter samostojnimi fotografi. Za začetek bi predstavila vse udeležence. Na moji desni imate Barbaro Čeferin, ki je lastnica galerije Fotografija. V preteklosti je Barbara delovala kot svobodna fotoreporterka in urednica fotografije. Danes pa svojo galerijo zastopa številne dokumentarne fotografe ter se ukvarja z organizacijo razstav, predavanji ter prodajo fotografskih knjig ter fotografij. Potem imamo Manco Juvan. Manca Juvan dela kot svobodna fotoreporterka že od leta 2000 dalje. Sodelovala je s številnimi slovenskimi mediji, pa tudi številnimi tujimi revijami. Je avtorica monografije Afganistan, neobičajna življenja, ki je rezultat njenega dolgoletnega dela v Afganistanu ter monografije Varuhi žlice. Že vrsto let sodeluje tudi z zavodom APIS, katerega glavni namen je družbeno angažirano delovanje z namenom opolnomočenja ranljivih skupin. Tamne na koncu je Matej Povše, ki je svobodni fotograf, ki je za svoje delo prejel številne nagrade za fotografijo. Med njimi so Lens Culture Exposure Award, Kolga Photo Festival, Beta Photo Award, več nagrad Društva novinarjev Slovenije ter Slovenija Press Photo. V zadnjem času kot svobodni fotograf sodeluje s Centrom za preiskovalno novinarstvo v jadranski regiji Oštro. Na moji levi pa je Matej Sitar, ki je umetniški fotograf in vodja založbe fotografskih knjig The Angry Bat. Fotografske knjige predstavlja tudi na svojem blogu The Angry Bat's Nice Photobooks. Organizira pa tudi Maribor Photobook Award, kjer gre v bistvu z nagrado za tiste fotografske knjige, ki najbolje vizualizirajo neko zastavljeno temo. Ta pogovor bova pa vodila skupaj z Janom Babnikom, ki bi mu zdaj kar predala besedo. Ja. Seveda, hvala. Nika Perne je druga moderatorka tega pogovora. Sva kar dva moderatorja, ker nekako smo presodili, da je ta zadnji del tako pomemben in tako dejansko pomenljiv za fotografe, kaj ti odpira pač vprašanja, ki se lotevajo predstavitve fotografij v prihodnosti. Na nek način bi lahko rekel, da če smo na razstavi bili na drugi strani, zdaj smo probali s tem pogovorom malo pogledati s strani, ne? S strani na delo fotoreporterjev, fotografov, kje so še tisti prostori, kje lahko fotografi predstavljajo svoje delo in predvsem mogoče, kje so tisti prostori, ki lahko fotografi, ki imajo fotoreportersko žilico, predstavljajo svoje delo. In zaradi tega seveda so z nami predstavniki z področja galerijskega področja, področja fotoknjig, fotoreportaže, skratka, pač na nek način smo probali zaobjeti to področje. Super, Nika. Ja, jaz bi prvo vprašanje zastavila kar Manci. Manca, glede na to, da v bistvu si objavljala tako v časopisih, kot tudi v spletnih medijih, da si imela številne razstave, pa da pripravljaš tudi fotografske knjige, kateri medij ti najbolj ustreza oziroma kakšen je pristop do posameznega medija? Ja, če odgovorim na prvo vprašanje. Vse bolj fotografska knjiga, v bistvu mi je nek najbolj ljub medij, če že govorimo o fotografiji in neogibljivi sliki. Tako da, drugo vprašanje je bilo razlike med posameznimi mediji. Se mi zdi, da mogoče, ko sem začela s fotografijo, Barbara je moja šefica, mojih začetkih. Tako da, takrat v bistvu se mi je zdelo, da sem razumela svojo vlogo delovanja in objavo v časopisu kot končno postajo mojega dela. Z leti, mislim, predvsem z delom v Afganistanu in potem tudi s prvo knjigo in z bolj samostojnimi razstavami, avtorskimi razstavami, pa v bistvu sem začela razumevati to, da je to šele dober začetek, v bistvu vstop v nek dialog, pravzaprav. Tako da me je začelo vse bolj zanimati to, da nekje z več
koto pristopam do teme, seveda sem fotografinja v osnovi, ampak se mi zdi, da danes ni dovolj več, da si samo fotograf oziroma fotoreporter, kakorkoli, dokumentarni fotograf, ampak da v bistvu stopiš tudi z nekim drugim angažmajem, ker se mi zdi, da v bistvu res živimo v poplavi nekih sporočil, vizualnih sporočil in informacij in da je treba v bistvu tukaj graditi mogoče na nečem drugem, kot samo informiranju. Se pravi v bistvu na neki kredibilnosti, na neki odgovornosti, na neki etičnosti. Se mi zdi, na eni strani je moj namen, da se vse bolj povezujem z neko skupnostjo, na drugi strani in pristopam na ta način v bistvu bolj kolaborativno. Na drugi in v tem sklopu v bistvu delovanje zavodom, sodelovanje zavodom APIS, ne, je v bistvu nek podaljšek moje fotografske vloge in v bistvu se mi zdi zelo smiselno. Na drugi strani pa seveda objava v medijih, če tudi tam se objavljamo v bistvu, ne, vsak svoj, vsak sam je svoj medij, kar pomeni, da v bistvu na svojih kanalih, na družbenih omrežjih ali družbenih omrežjih lahko objavljamo, ampak ne moramo zagotoviti zares tako širokega kroga, kot še vedno ga ima določen medij. Pa če govorim to o slovenskih medijih ali pa tujih medijih, ne moramo zanikati, da neko objavo že vedno vidi, če je naklada, ne vem, 10 tisoč ali več, ne 25, kakorkoli, včasih so bili seveda više, kar lep segment ljudi, tako da se mi zdi, da je to seveda povezano, da vidim kot svoje delovanje, ki se vzpostavlja na večjih platformah. No. V galerijah imaš drug segment, lahko tudi drug pristop, drugač zapakiraš neko zgodbo. In v bistvu se mi zdi, da je vse to izziv, zato ker imaš v bistvu one body of work, se pravi eno snov fotografsko, vizualno, ne, ki jo na različne načine zeditiraš glede na platformo, kjer jo uporabljaš. In se mi zdi, na ta način ima veliko večji učinek, kot si se. Se pa, sem se pa izpokon nadbiril. Jaz bi pozval vse goste, da če se jim zdi, da bi se lahko navezal s stališča svoje prakse, seveda, ne skoraj čakati samo na vprašanje. Super, hvala, Manca. Matej, mogoče tebe vprašanje, ker smo ravno kar ugotovili, da pač Manci je fotoknjiga, tista področja, ki je ljuba in ki deluje na področju fotoknjig. Ne. Si en izmed redkih samostojnih, sicer malih založnikov fotoknjig v Sloveniji, ne, in tudi zelo spremljaš to produkcijo v tujini. Ne. Zdaj, glede na to, da je seveda ta cela razstava, cel projekt je okolo reportažne fotografije, ne, bi bilo vprašanje, kako ti vidiš možnost v okviru fotoknjig predstavitve projektov, ki so blizu fotoreportaži, skratka projektov, ki imajo neko eno to družbeno, raziskovalno, no, to en zanos do prikaza družbenega. Mislim, da se to nikako ne izključuje, da lahko perfekten medij za reportažo, za fotoreporterstvo. Malo sem šel raziskovati, ravno glede na to, da se me pobaral, da če lahko prosim malo pogledam po zbirki, gre se malo pozabil, kaj obstaja. In sem skril kar nekaj takih projektov, no, ki se na zelo zanimiv način ukvarjajo s tem, kar dela, pa potem to prikažejo skozi fotoknjiga. Zdaj, odkril sem tudi, da se kar fejst razlikuje glede na to, zelo popularni so recimo newspaper formati zadnje čase, če so za malo manjše projekte ali pa za projekte, kjer se izmenjava ta beseda pa slika, zato ker je malo večja možnost, potem tam tudi še da zraven vključijo veliko teksta in še naša se seveda na časopise, ki so že taka forma reportažne fotografije. Pri malo obširnejših projektih pa sem potem videl, da je res konkretna večja knjiga bolj zaželena. No. Ampak se, če pogledamo skozi zgodovino, že od začetka so fotoreporteri Walker Evans, Robert Frank, to so vse potem nastale fotoknjige, ki so neki imeniki potem. Ne. Antonin Kratochvil, ustanovitelj agencije 7, tudi skozi svoje fotoknjige recimo poznan. Zadnja leta pa take bolj odmevnejše knjige so bile ravno te PIX, Spotorna, ki se je malo preko celega izgleda potem navezal malo sarkastično na ekonomista, The Economist, te PIK so bili Portugal, Italija, Grčija pa Španija, takrat, ko je bila prva kriza gospodarska, ne, ki so bili tiste države, ki so pravzaprav krive za to dolžniško krizo in potem je potoval skozi te države, fotografiral na te, vse, kaj se dogaja.
Ta projekt mi je bil super všeč. Od Donald Webra, War Sense. Zelo obširen projekt, konkreten. Ukvarja se pa z izkrcanjem zaveznikov v Normandiji. In to gre sistematično potem, da fotografira vse plaže, ki so bile takrat, vse poimenovanja plaž, potem vključi recimo načrte noter, kar se mi da super imenovane, načrte celotnega izkrcanja, potem išče že skoraj kriminološko vzorce peska, pa gleda, kje se najdejo koščki šrapnelov, pa vsega skupaj, tako da res en tak obširen projekt o eni temi, no. Plus, tako da, mislim, da se vedem temu, da se mi zdi medij seveda primeren, super za kaj takega, fotoknjiga. Kaj pa v smislu produkcija, no, tudi, katera je knjiga? Produkcija, v smislu produkcije, koliko je v bistvu zahtevno, mislim, ti, kaj gledaš producirati knjigo pr nas? Odvisno, kaj si vzameš, ne, spet, lahko, če vzameš taki newspaper. Aha, recimo, moj zadnji projekt je bil od Karoline Patos, ona se sama sebe dojema, ne čisto kot reportažno fotografinjo, ali pa fotografinjo, ki se ukvarja z reportažno fotografijo in malo tudi druge stvari. In ona je več let spremljala gej rodeo sceno v Ameriki, ki je taka zelo zaključena družba, in z njimi živela, delala reportaže in ona se je odločila, da bi si želela imeti dve verzije svojega projekta. Ne? Ena je bil ta newspaper format, ki je poceni, ki ni vezan, ki ga lahko tudi potem deli brez problema za ston, zato ker je poceni. In eno, ona sama je opanovala artist version, artist book, kjer pa je potem vključeni še več aspektov celotnega projekta, pa kjer lahko tudi predstavi na malo širšem spektru vse. Ne? In je pa seveda potem finančno višji zalogaj ravno zaradi tega, ker je produkcija dosti dražja. Ampak s tem cilja na dva različna, ne trga, ampak tudi na te ljudi, ki so jih pomembni in vejo, da lahko recimo s tem jim, ne vem, olepša tudi to, da sami vidijo, da so del neke družbe, kjer, ki ni čisto zapostavljena. No. Skratka, na nek način zelo lepo za tisto ljudem potrebam, da razširi projekt ja. V skupnost, s katero se delovala. Više naklada, ja, deljenje, ja. Ja. Da ni potem zaprta v to ekskluzivnost omejenih umetniških izdanj. Ja, zdaj, mislim, ko smo pregledovali ti odvode, fotoreportaže so knjige pač ena zadeva. Ne? Potem smo pa prišli tudi do natečajev, do festivalov in do nagrad. In tukaj, Matej, pa še bi jaz tebe vprašala, prejel si kar velik nagrad in v Sloveniji in v tujini. Dobil si tudi četrtkovo nagrado na festivalu Fotopap. Koliko te nagrade prispevajo, ne vem, mogoče k tem, da so te zadeve kasneje objavljene v časopisu ali pa da dobiš kakšne nova naročila recimo za kakšne nove serije? Zelo malo. Ne? Mislim, v bistvu nimajo takega vpliva. Predvsem je dobrodošlo to kasneje, ko ti sam dogovarjaš. Ne? Predvsem direktno ne pride nič do tebe. Ne? Potem, ko kasneje predstavljaš kakšen svoj projekt, je mogoče to dobrodošlo, ker je nek znak, da mogoče pa nekje dobilo neko priznanje tvoje delo. Čeprav jaz teh natečajev je res veliko, ne, na tem svetu in predvsem jih jaz gledam ne samo kot priznanje, ampak včasih izgledam zelo oportunistično v ta namen, da ti natečaji imajo neke denarne sklade. Ne. S temi denarnimi skladi si jaz lahko pomagam potem pri nadaljnih projektih. No. Mislim, ni samo nagrada, ni samo tist večer pri podelitvi, ampak ali mogoče za znamek v življenjepisu, ampak je čist konkretno zato, da mi omogoča, da delam tisto, kar si jaz želim. Zato sem se jaz tudi, mislim, po nekem spletu na ključi, ko sem padel v freelancerstvo, sem se odločil, da bom tudi tako deloval, da ne bom deloval po dokumentarne fotografije po naročilu, ampak bom delal stvari, v katere verjamem
katere mislim, da jih moram predstaviti ljudem, mislim, pred ljudem, gledalcem. In ni namen, prvi namen s tem, da jaz sebe postavim v tem primeru, če smo v galeriji, v razstavni prostor, ampak da tema dobi neko širše občinstvo. Ne. In tudi preko teh natečajev, ni samo finančni del, no, je tudi pri teh natečajev mogoče, da dobijo te teme neko občinstvo, ki drugače ne bi mogoče prišlo do teh, ne bi videlo teh fotografij, te tematike, moje predstavitve, mojega pogleda. To je v bistvu, s temi natečaji sem pridobil to. No. Tako da se mi zdi, da natečaji sami po sebi če ravno jih je toliko veliko, še ne pomeni, da se izgubijo, ampak lahko pripomorajo tako, kot so, recimo, tako, kot si jaz pač predstavljam to, kaj pomeni natečaj. Možnost predstavitve v kakšnem kraju, možno predstavitve v kakšni galeriji, ki drugače ne bi imel dostopa do nje, s to tematiko in ja, to je z moje strani. Glede natečajev, no, tako. Nikoli pa ni bilo nobenih dodatnih, mislim, mogoče malenkost, ampak je to zelo vse hiter, se razgubi vse tega, no, mislim se, tako da ni bilo posebnih naročil okoli tega. Pol, v bistvu, natečaji ne delujejo skoraj kot ena stopnička k nečemu več, ne kot tisti dejanski objavi, ampak v bistvu so tudi del, seveda, te predstavitve pač nekega medijskega prostora, pač načina objavljanja. V bistvu, ja. Tako si jaz predstavljam, no, tako jaz probam delovati z svojim delom, zato tudi stremim k temu, da ni izgubljeno, če ni objavljeno v mediju, čeprav je to zame bil dolg časa osnovna stvar, kjer sem videl fotografijo, mislim, tematiko, katero sem hotel predstaviti, ampak recimo je tudi galerija ima določen dobi, mislim, čeprav je tukaj zelo specifično občinstvo, ki je namenjeno v galerijo zato, da si nekaj gleda pri časopisu, je pa, mislim, časopisu v medijih, če objava, je pa lahko nekdo, ki slučajno bere športno, ne vem, športne strani, opazi še to tematiko, kjer bi jo jaz rad predstavil. In mogoče tam pridobiš enega gledalca več, ki se mu, in mu s tem spodbudiš neka razmišljanja, naivno upam, no. V galerijo grejo pa le, ali pa v galerijo, ali pa v nakup knjige grejo pa mislim, skoraj prepričani, no, mislim, tako da jaz upam, da hodijo tudi naključno, no? Da niso zgolj tisti, ki grejo namensko tja. Tako da jaz probam, zato se mi zdi, da lahko, če smo že pri besedi fotoreportaža ali dokumentarna fotografija, da ima mesto tudi v galeriji ali v nekem razstavnem prostoru. No? Lahko je tudi razstavni prostor, bom rekel, na cesti, samo da je primerno prikazano. Tako jaz vidim, če hočeš ti neko tematiko razširjati, jo lahko tudi prek teh kanalov. No. Čeprav je še vedno pa jaz verjamem v medije, mislim, medije v tem smislu najrajši seveda tiskane, ne, ker sem tam to začel. Tam mi je največji gušt videti dobro fotografijo, mi je v tiskanem mediju, še vedno. No. Tako še tudi na spletu mi ni tega gušta, kakor če dobiš nekaj v roke. No. Mislim, tako kot pri knjigi, ampak s knjigo sem se jaz odločil, da bom si kupil to knjigo ali pa si šel iskati. Pri časopisu pa se pravim, lahko naključnega gledalca pridobiš. No. Tako. Ja, eno vprašanje za Barbaro, ravno smo o galerijskih prostorih se začeli pogovarjati. Ne. Pa ravno to vprašanje, ne, kako ti vidiš to? Še posebej glede na tvoje izkušnje, no, seveda, kot fotoreporterka, kot urednica fotografije, seveda, kot pač vodja galerije, ne, imaš izkušnje iz različnih področij, ne, in kako vidiš, kako lahko tovrstni projekti, bolj fotoreportažni, dokumentarni, bolj zavzeti, vstopajo v galerijski prostor? Ja, sigurno veliko pomeni to, ta moja preteklost, ta afiniteta do fotoreporterstva, dokumentarne fotografije, da imamo v galeriji fotografij tudi te razstave, te vrste razstave. Že v bistvu od začetka, čeprav takrat je, vsaj v našem nekem
krogu, geografsko gledano. 2004-2005, recimo, ko smo prvo leto delovanja galerije, fotoreportaže ali pa dokumentarne neke fotografije niso bile še tako, ni bilo še tako samo po sebi pomembno, da se bojo razstavljale tudi v takih prostorih. Mi smo sicer takrat že razstavili Roba Lova z eno serijo iz Sarajeva, kako so ljudje pred ostrostrelci bežali, oziroma kako so se, pač neka serija je, kjer ne spomnim se zdaj le naslova več, no, ampak meni se je zdelo samo po sebi pomembno, da tako tako razstavo tudi prikažem. Je pa res, da je tudi moja galerija od vsega začetka malo specifična, kar ji nekateri učitajo, to široko, širok program, po drugi strani pa pač sem vztrajala na temu in v bistvu moja edina kriterij je bil kvaliteta. Ne? Se pravi, ne nek žanr, ampak vse smeri, pa da so kvalitetne. Ne? Tako da v bistvu redno, potem smo tudi Edija Schellhausa, ki ga dolga leta prej nihče ni pokazal, smo ga, ne? Razstavili in tako smo šli potem naprej in za razstavo od Matjaža Tančiča smo tudi dve toni nekega proda pripeljali v galerijo, ne, za to njegovo grško, mislim, Heroes naslov serije o beguncih. Tako da mislim, da takrat, ko se odločim za neko fotografsko serijo, da bom razstavljajo, potem si želim, da je to predstavljeno tako, kot je treba, ne, v galeriji sami. Tako, zdaj, pač mi smo privatna galerija in pač imamo to znako komercialna, ne, kar je v našem prostoru včasih bolj tako malo negativno, kakor v smislu kvalitete, ne. Ampak v bistvu tukaj ne gre za to. Ne. Mi dejansko smo vez med ustvarjalci in, kako naj rečem, in ne samo gledalci, ampak tudi uporabniki, ali, se pravi zbiratelji. Ljudje delajo zbirke z različne vrste zbirk. Ni samo pač neke zbirke lepe umetnosti. Skratko, vsak se odloči za neko temo, ne, na katero bo zbiral. Ne. In tudi dokumentarna fotografija je del zbirk in fotoreportaže. Ne. Tako da, zato se mi zdi smiselno, da se tudi ta kvaliteta predstavi. Ne. Kaj pa v smislu te same predstavitve, ne, si že na začetku smo manj vprašali, pač je njih vprašala, kakšna je razlika v pristopu, ne, se jasno seveda, ko se odločiš delati fotoreportažo, pač imaš medij pred sabo, je to pač tekst, fotografija, zdaj galerija ponuja pač drugo možnost predstavitve, ne. To, ko si omenila, je določeno preigravanje s prostorom, ne, z eno taktilnostjo, materialnostjo, skratka. Ja. Kakorkoli smo, kot sem že prej rekla, komercialna, se pravi, bi morali težiti k temu, in da prodamo, kar razstavimo. In seveda je to naša želja, ampak s tem, to nas ne omejuje pri tem, kaj pokažemo. Ne? Tako da različne predstavitve so bile, tako, ne vem, če sem te dobro zdaj razumela, glede na temo. Jaz sem mogoče, ne vem, če je to vprašanje, je tudi se stališča prištevka, tudi na fotografinja, tudi mogoče za manco to, ne, pristop do dela. Ne. Zdaj, je tukaj v bistvu že en material, ki je, ki ga potem samo uokviraš v različne prostore, ne, ali v bistvu je kakšen razmislek, že ko se dela projekt, ne, da je ta razmislek že zraven, kakšen bo ta končni rezultat. Jaz dvomim, da je razmislek. Razmišljaš o tem, da boš v galeriji predstavljal, kako greš delati eno serijo, ne, mogoče, ampak to je neka veriga, ne, pač, katero pol glede na temo
Jaz sem za tebe odgovorila. Hvala. Ne, če, jaz konkretno v bistvu zdaj razmišljam, če je kdaj je bilo tako zelo, mislim, bom odmislila ta striktno fotoreporterski del, kjer je bilo zelo jasno, ne, da je pač objava tista ključna, če se bolj naslovnem na to, kar so bile moje osebne teme. A jaz odgovorim na mesto ena? Ja, ne, mislim, da ni, zdaj razmišljam. Mislim, da ni bilo niti enega tazga projekta, ker bi mi bilo v začetku jasno, da je razstava v galeriji ali pa knjiga tisto, kar sem jaz v bistvu... Mislim, jaz nisem dati fotografa, mene pač privlačil teme. Zdaj, in če te privlači tema in če te pač to draži, ne, potem v bistvu deluješ tema na različne načine. In kot sem že na začetku v bistvu izhajala, se mi zdi, da kaj men drive je v bistvu ravno to, da lahko skozi različne kanale pač sporočam vsebino mojega dela, ki je seveda v glavnem dokumentarno fotografsko, mislim, preklopila samo zvok, beseda, še kaj, gleda slika. In skratka se mi zdi, da če imaš pač možnost, ne, seveda to skanalizirati, je to izziv, da, ne, mislim, včasih je bilo res, mi zdi, da če pogledam na ta svoj fotoreporterski čas pri revijah ali pa časopisih, mislim, da je bilo zelo jasno, kaj je klasična fotoreportaža in samo to je v bistvu, ne, način, kako se sestavi neko zgodbo. Ko so se pa odprla nova polja, novi prostori, kjer v bistvu si zdaj lahko dostopal, ker včasih ne si pač mogel umreti, pa pol je nekdo naredil netko retrospektivo, če si bil reportažni fotograf, pa pol si prišel v galerijo, recimo, no. Hvala Bogu, da je zdaj drugač, ne, da v bistvu že lahko za časa svojega obstoja in delovanja zbiraš pravzaprav, ne, te različne prostore. In se mi zdi, da za vsakega fotografa v bistvu izziv, kako pristopiti do neke mase fotografij, ki si jo ustvaril ali pa ki jo dolgoročno ustvarjaš in kako v bistvu izeditirati, ne, na različne načine, da bo v bistvu ta naracija dosegla svoj maksimum glede na kanal, kjer jo boš predstavljal. Tako da, ja, sem odgovorila. Ja, jaz sem tukaj sam... dodala še zatim. Ja, ne, zatim, ampak za to, kako v galeriji tako vrst fotografije. Se pravi, je vse ena specifika, kako to predstaviti v taki galeriji, ko imam jaz, pa nekaj drugače v nekem razstavnem prostoru, kot je, ne vem, Cankarjev dom ali pa kakšen pač kulturni center ali pa festival ali pa na prostem, ne. Pri nas v galeriji je pač povezano tudi s tem, da seveda, recimo, da gre to potencialno v neke zbirke ali pa da se to da na trg, se pravi, mora nekaj te zakonitosti tudi upoštevati pri samem določitvi, kakšne, kjer format bo, na kakšen papir bo to narejeno. To mora biti pač po teh zasledovati standarde, ki so pač galerijski. Tako da tukaj je odločitev potem fotografa, pač mora se odločiti, kako bo edicijo, jo bo omejil, jo ne bo omejil, katere formate in se potem tega tudi držati. Pri festivalih ali pa v kakšnih drugih razstaviščih pa ima bolj proste roke, morda glede tega si lahko sproti, odvisno kje. Ali pa manj, v bistvu. No. Ja, no, so neke pač šablone, določeni festivali imajo pač svoj način. Ja, ja. Fotožurnalizmu, ne primer. Imajo pa noja ali pa imajo, ne vem, okvirje, ki imajo že na zalogi, ja, pa se moš tistmu prilagoditi. Ja, ali pa odvisno od financ. Govorimo seveda, ja, da smo vsi delamo tako z meceni, ne, imamo neomejena sredstva na nek način. Pač, ne, in potem ja, seveda jaz delam in knjigo in razstavo in medij in vse to, mislim, film še zraven. Ok, sploh ne. Časa, mislim, kako se pričakuje, da dostavljaš stvari, je pa vse manj, ne, v bistvu. Vsi pričakujejo, da, ne, mislim, da zdaj, če delaš, ne vem, res lahko avtorsko, pa da je to čist zasebni projekt, da nisi vezan na nič, na nobeno institucijo ali pa... Potem imaš lahko res večletni projekt, ne, ampak mislim, zadnjo sem imela tako res reality check, ko sem imela razstavo v Istanbulu, v Atriju ZRC-ja,
In mislim, da sem delala nekaj tednov na tem, pa ne bi šla še nazaj, pa se je zgodil COVID, pa mogoče bom šla za jeseni nazaj in tako naprej. Ampak ves čas sem mislila, da v bistvu raziskovalci in akademiki lahko pristopajo, ne, do neke teme z večjim zalogom zalogajem časa, kot jaz, ki izhajam iz časopisnega sveta, pa se vse pričakovali, da narediš v nekih urah, pa pol mogoče v enem tednu, maksimalno dveh, ne. Mislim, pa mora biti že vse končan, pa pol je nova tema in tako, ampak mislim, so me presenetili, tako da, ne, tri tedne nekega časa ali pa en mesec nekega časa je luksus v bistvu, ne. Zdaj govorim humanistike, ne govorim o nekih drugih področjih. Tako da se mi zdaj, ma res, mislim, v času, v katerem živimo, tako, da si vzameš, čas ti v bistvu res tako onemogoča to, da se osredotočaš na neko stvar, ne podpira te tvoje ambicije, da bi nekaj razvil več let, le časa. Ne, ne gre ti na sproti, ampak kvečem, ne, ti odzema to možnost, ker vse ne moš preživeti. Mislim, malje razumevanje strani nekih institucij, zakaj bi ti zdaj hotel nekaj delati en let. Če tudi se zdi pri vseh instant vsebinah, ki jih konzumiramo, da bi bil ta razmislek potreben, ne, pa da bi si mogel zdaj več časa, v bistvu, ne, težko pridemo do tega. In seveda potem povezani financ, ki nam omogočajo in omogočajo določene izvedbe projektov. Manca, ti si že prej omenila to sodelovanje, koliko je to v bistvu zate pomembno, ki so ti bolj kolaborativni projekti. Ne? Sej, na nek način je sodelovanje vedno prisotno pri vsakem fotografiranju, se tudi zate, Matej, ne? Kot, in na nek način je to nevidno delo. Ne? Mislim, javno so ti skončen rezultat, ne? Bori si knjiga, razstava, fotoreportaža. Ne? Fotograf pa dela seveda lahko z eno temo dlje cajta in konc koncov ta tema so lahko ljudje, ne? So subjekti. Ne? Koliko je v bistvu ta del, kaj zdaj pretehta? Ne? Mislim, pač nekaj je ti skončen rezultat, ki je knjiga, nekaj je pa cel ta proces, ne? Sodelovanje, delovanje. Ne? Če meni je to pomembnejši del, je cel proces. Ne? Mislim, jaz imam... Mogoče se bo slišal tako, jaz imam več užitka delati, kukor sama na koncu, ko ga prikažem. Ne? Zato moj namen nikoli ni bil, da grem v to zato, da imam začrtan cilj. Ne? Ampak je tako, da imam, se mi zdi, da je ta proces je dosti bolj zanimiv, dosti bolj več ljudi opletenih in tako, da se mi zdi, da če bi gledal to zgolj finančno, bi hitro opustil. No. Tako da jaz sem si v življenju, mislim, kar sem freelancer, zadnjih 10 let sem si pač razčistil stvari, da se bom pač preživljal mogoče s komercialnimi zadevami in jih vlagam v te svoje zgodbe, ki si jih želim pokazati. In s tem sem manj obremenjeno lotam in lahko delam dalj časa. Seveda jih je potem posledično manj, ne, ker je tudi teh financ manj. In se mi zdi, da lahko potem, če imam stvari dobro narejene, jih tudi lahko dobim pač ta zadnji korak, ki ga potrebujem za to, da nekaj predstavim. Takrat pa že pridejo nasprot te, ki ti mogoče finančno, da to lahko predstaviš način, ki si si ga zamislil, seveda. In seveda bi si je zaželil, da bi bile na tak drugačen način predstavljeno moje delo, ampak včasih je treba pač neke kompromise z prostorom, seveda s financami in z načinom predstavitve. Ampak s tem jaz ne vidim dobenih težav. No. Se mi zdi, da se moraš tudi s svojim delom prilagajati v okolju, v katerem bi rad predstavil, tako je Barbara rekla, pač v galeriji pač ona ima, ne da so neke zakonitosti, seveda ne, ampak ni nujno, da je vse samo v okvirjeno, ne? Da je en okvir in to je to, ne? In potem se konča pri tem. Ne? Načini predstavitev je res veliko število in se mi zdi, da moramo tudi, saj jaz probam, no, stremeti s temu, da če hočem res, glede na to, da je vseh teh vizualnih podob veliko, če hočem, da res tisto tematiko bi jo rad, svojo zgodbo, ki bi jo rad pokazal, predstavil, se mi zdi, da moram včasih tudi prestopati kakšno črto in jo pokazati na način, ki mogoče ni na prvo žogo in s tem dobiti vsaj 5 sekund več časa od gledalca, ne da bi šel samo mim, ne da bi ga stavili. Zato je, čeprav
Je pa prva stvar, ki jo jaz zagovarjam, je to, da likovnost je, ima še vedno, vedno, saj zame, no, ima veliko prednost pred samim predstavo predstaviti, pred samim ciljem. Še zmer se mi zdi, da fotografija sama po sebi mora biti likovna dovolj dovršena, zato to, da ti lahko potem predstavljaš na različne načine, v različnih okoljih. In se meni tudi zdi, da ni, včasih je meni, se mi zdi, da mora fotografija brez vsega blaznega teksta razlagati, mora se to dovolj povedati. Saj je to dokumentarna fotografija, s katero se jaz ukvarjam. Ne, da bi mogel pred tem imeti blaznega predznanja, bi rad najprej fotografijo videl, ali pa večnih, začutil nekaj in če začutim, potem grem brat, če ne razumem. Ne bi pa, mislim, jaz ne moram najprej prebrati, pa pol probati čutiti, ne, ker ne gre, mislim, pri meni to ne deluje. No. Tako jaz upam, da še zmer fotografija ostane v osnovi to, kar je, da ima te neke, pa nam reko zakonitosti, ampak ja, neko likovnost, ki govori sama za sebe, brez vseh ostalih stvari. To je moj pogled. Seveda so pa različni, tako kot je fotografija zelo različna, lahko, ampak hvala Bogu, da je tukaj različno, da imamo lahko različna občutja, če jih imamo ob gledanju fotografij. No, mislim. Mogoče še malo sam? Kaj bi izhodišče? Kaj bi izhodišče? Izhodišče, ta aspekt sodelovanja, ne, skratka, javnost je končni rezultat, ne, krati pa se zavedamo, da so to pač dolgoročni, dolgoletni projekti, ki nastajajo, ne, in da je tema povezana z ljudmi, z osebami, ne, mislim, kako je s tem sodelovanjem, ne, kaj zdaj? Ja, to je zanimiva beseda, ki jo lahko interpretiramo na več različnih načinov, ne. Zdaj, če gledamo to skozi neko prizmo fotoreporterja, ki seveda sodeluje z medijem, ne, in vstopa to sodelovanje skozi neko objektivnost, ne, smo zelo omejeni, sem pravo. Mislim, sodelovanje včasih celo neverbalno še vedno prevladuje ta pogled fotografa, ki je močnejši seveda od... Fotografa ne zanima pogled drugega, ne, na podobo samo. Mislim, pa tudi seveda te fotoreporteri bodo trdili, da sodelujejo. Ne, se fotografija ni na nek način čist brez nekega, neke vzpostavitve, neke vezi, ni mogoče narediti. No. Pol smo pa na drugi vrsti, mislim, jaz recimo Trubarjeva projekt je nek tak, ki je bil z moga stališča veliko bolj kolaborativen, kjer v bistvu je cel koncept in ideja se je rodila znotraj skupnosti in zato v bistvu je bil nažma vseh sodelujočih pri tem knjižnem projektu veliko večji, kot bi bil, ne, oziru, da bi jaz prišla, ne, z neko nalogo mojega urednika na časopisu, ki bi mi dal seveda pol ure časa, da naredim nek portret. Ta proces nastajanja nekega portreta je prihajal iz drugega prostora in tudi pri izboru fotografij, pri tem projektu, ni bil nek urednik, ki je rekel, ne, tale je super ilustracija, ne, za to vsebino pod tem naslovom, ampak v bistvu je bila, seveda, je bil moj predlog, ne, kaj jaz vidim, kako v bistvu sem jaz nekoga začutila in potem se je spostavil dialog na podlagi tega, na drugi strani, kako je on sam sebe čuti in vidi, ne, in se je dogajalo, da večkrat smo se strinjali vsi, ampak se je dogajalo to, da se nismo strinjali. Ne? In seveda tukaj potem ta dilema nastane, ali jaz kot avtor v bistvu prevladujem in postavim svoj pogled na drugega, ali na drugi strani v bistvu pustim, da oseba, ki sem jo fotografirala, v bistvu se vzpostavi kot nek prevladujoči jaz v moje, ne, fotografije. Ta relacija se mi zdi vedno zanimiva, ker je zelo živa in je lahko tudi naporna, no? Ampak po drugi strani pa dost, kot se mi je zgodil, ne vem, ko sem delala v tujini in včasih seveda, če gledamo fotoreport v 60-ih, 70-ih letih pred internetom, ko so, ne, fotoreporteri hodili za več mesecev v tuje države in kulture in potem objavili stvari, ne vem, v Life magazinu ali pa
kjerkoli drugje in tisti ljudje seveda tam niso imeli možnosti videti ne, teh fotografij, niso prišle do njih to videnje ne, velikega belega moškega, na, na primer, kakšno drugo skupino, kulturo. Danes ne moramo več v bistvu na ta način pristopati in delati, zato ker v bistvu ne živimo v globalnem svetu in vsi smo povezani in redko je tako, da nekaj, tudi če je tiskana, se mi zdi tiskana objava, mislim, če je nek večji medij pride do ljudi, katere si fotografirajo tako ali drugač. Tako da se mi zdi, da to je čist super, ne? Zato ker v bistvu nam je dal neko nalogo odgovornosti in tudi večje etičnosti pri samem pristopu. Tako da, hkrati pa jaz lahko, mislim, če ne delaš bolj kolaborativno, striktno izhajaš iz teh fotožurnalističnega pristopa, je lahko tudi nevarno, kar sem hotela povedati. V Iranu sem fotografirala ženske, jih portretirala, zelo nedolžno, v bistvu se mi je zdelo fantastično, kako so izobražene, kako se udejstvujejo v svojih poklicih, neka pozitivna, inspirativna zgodba, kot sem jo videla. Šla je na agencijo Korbis, takrat sem sodelovala s Korbisom in bila je objavljena v Dubaju, v kaj je, The Nationalu, v sobotni prilogi. Za časa obletnice revolucije Irana pod nekim naslovom, ki je bil blazen zavojujoč, ne, The Agents of Change. Mislim, bila je tudi na internetu. Ne. Lahko, sej, če gledaš z prostora, z katerega mi prihajamo, je to nam ne pomeni nič, ker živimo v neki družbi, ki je relativno svobodna, če tudi v zadnjih mesecih pač je ta svoboda na preizkušnji in se vzpostavlja nek večji nadzor nad delovanjem medijev in naša osebna svoboda in tako naprej na javnih mestih, ampak za njih je pa to, mislim, zelo jasno, da agents for change, mislim, beseda agent je interpretirana popolnoma drugače, če tudi v angleščini je zelo široka, ne, je ta prevod, mislim, tam si definitivno špijun, ne, potem zelo lahko oblast ima hiter razlog za to, da te vzame pod drobnogled. In kar naenkrat je neka nedolžna fotografija neke ženske, ki je, ne vem, zdravnica in je zelo uspešna, zdravi paciente za AIDS-om, na primer, ali pa, ne vem, karkoli drugega. Ta oseba je postala v nevarnosti zaradi neke moje objave in zaradi nekega uredniške politike na nekega medija. Tako da se mi zdi, da jaz zame osebno na tej točki sem se zavedla, da v bistvu sem začela premišljati, na kakšen način dela in kako pristopam in kakšno vlogo pravzaprav igram v tem nekem svetu različnih propagand in ja, na kakšen način jaz ustvarjam in prispevam na svojim fotografijem k tej naraciji. Pogleda druge na druge in drug na druge. Konec koncev rezultati teh projektov so najverjetneje bolj pomenljivi za to skupnost, v kateri ti delaš in sodeluješ, nekaj pa tudi mogoče za širše občinstvo. Se tukaj mogoče Matej prej tudi omenil, mislim, kaj si omenil to delo, ja, ta newsletter, ki je v bistvu za skupnost. Ne? Se, mislim, a ti kaj, temu slediš, koliko je takih projektov, za kateri bi lahko rekel, da so malo bolj skupnostno naravnani, neki za en tak mikro, a ni. Mislim, verjetno so, jaz samo ne poznam. Mislim, jaz osebno, vseeno je produkcija fotoknjig pa velika. Ne? Vsak mesec izidem ne vem koliko novih naslovov in se tudi, če slediš temu, ne moreš biti skozi na tekočem. Tako da jaz osebno zdaj, vsaj zdaj tak iz glave se ne spomnim za nečesa, kar bi omenil. Spomnil sem se enega vojnega fotoreportera, s katerim sem se pogovarjal, to je bil Christopher Bengert, Švicar. On mi je rekel, on je bil delujoč v Afganistanu, mislim, da tudi v Iraku. In je bilo zelo zanimivo, zakaj je on se odločil potem izdati fotoknjigo. Zato, ker objavljajo drugače po revijah, New Yorker, mislim, da pa New York Times. Ampak se odločil potem izdati fotoknjigo, zato, ker je vse te izkušnje, ki jih, kar je preživel, kar je videl, so tudi postila njega nek traumatski efekt se imela na njem. In potem se tudi odločila na tak način predelovati, da je izdal fotoknjigo, v kateri so bile, mislim, bilo je veliko fotografij noter, ki bi bile v medijih cenzurirane, ker so bile preveč krute. In tudi on je potem tak naredil, da sem imel sam možnost, recimo perforirajo z gorne strani knjig, tega so se dve pa dva lista skupaj držala in potem se lahko gledalec sam odločil, ne, ali bo to šel prerezati in pogledati tisto, kaj se on odločil, da bo cenzuriral ali pa ne. Kar v nekaterih primerih sploh ni bilo recimo neka nazorna fotografija, nekaterih pa ne, tega nikoli nisi vedel, kaj boš dobil. Njega sem se spomnil za bolj. Ampak tak, da jaz osebno recimo se ne spomnim dosti nekih, ki bi bile narejene za neko skupnost.
No, jaz če smem tukaj skoč, ker za Apis, kaj delamo, v bistvu, jaz delujem tam kot mentor. Ne? Imamo ranljive skupine, imeli smo že kar nekaj projektov, predvsem z migranti, begunci z ženskami in tudi moškimi, se pravi zmešanimi skupnosti, z invalidi, z gibalno oviranimi. In se mi zdi zelo pomembno, v bistvu, da meni, kot fotografu, je, iz tega skladišča, da imam nek skill, ki ga lahko prenesem na nekoga, ki bo s tem dobil možnost, da se bo, ne, da bo vstopil v nek javni diskurs, ki sicer ne, mu je odrečen. Ne. Tako da, to se mi zdi v bistvu na nek način je kolaborativen pristop. Včasih se je zgodilo tudi tako, da sem jaz tudi naredila nek svoj pogled, ker se mi zdi ključno danes v tem svetu, da nekje gradimo na dopolnjevanju in na plastenju različnih pogledov pravzaprav. Vse jih imamo, vsi obstajajo ne, nekje na spletu, se pravi, nekih pogledov in verov je žnjo. Problem je sem to, da mislim, nimamo 24 ur časa na dan, da mi prečesamo vse te medije in da si potem ustvarimo neko svojo naracijo ali pa svoje mnenje o določeni tematiki. Ampak se mi zdi, da mislim, je res ključno to, da bistvo, če bi imeli možnost, ne, da bi se te pogledi združili v neki celoti, kar pa zdaj klasični mediji, časopisni, revijalni, ni, ne, ker imaš vsem žanr, ki je precej omejen in način v bistvu pristopa do neke teme, ki je tudi omejen, ne samo pač strani žanra, ampak tudi seveda uredniške politike in potem ideologije in ne, politike nasploh. Pa tudi sicer ni prostora toliko za fotoreportaže v časopisu, kot je včasih bilo. Jaz sem začela konc 80-ih let, pa pa 90-ih. Je to bilo vseeno malo drugačne. Recimo, takrat so bila mogoče celo zlata leta, kakor so mi starejši kolegi govorili, ker se je nekako sprostila cenzura prejšnjega režima, ki je vsen bila, kakorkoli se jo je dalo obit, ampak in časopisi so dajali več prostora fotografiji. Drugače je bilo. A ne? Potem je pa nekako zdaj pa mislim, kakor kot zunanji opazovalec. Zdaj se mogoče večje fotografije, ne? Ampak mislim, da je premalo vprašanja, kaj nam te fotografije pravzaprav sporočajo. Ne? Se mi zdi, da če se je šlo zdaj v teh letih na redizajn, se je šlo na to, da so bile prej mogoče lahko črno-bele samo, pa pa so bile barne, pa so bile dvokolonske, pa so pokratili štirikolonske, pa petkolonske, ampak kaj? Ne? Pa so te fotografije, ki gledamo zdaj na večjem formatu nekega časopisa, ne? Na primer, kakšno funkcijo imajo, sporočilno. Ampak to je razvoj, ne? Razvoj, veš, prej ni bilo interneta, zdaj imaš v bistvu internet, ki je hitrejš, pride do gledalca, ne, in potem pač, tako jaz to gledam, ne, zakaj je prišlo do tega. Vsekakor pa jaz osebno imam zelo rada časopis, ne, zelo rada gledam, tako, kot si prej rekel, časopis v te zadeve. Ampak pač časi se spreminjajo in so pa zdaj tukaj knjige, ki jih pa prej ni bilo toliko, ne, in ki ostanejo. Ne, to ostane in to se mi zdi pomembno, da za kasnejše rodove. Ne. Mogoče internet ne bo ostal, ne, to se ne ve. Ne. Knjiga pa... To smo opazali, da mogoče kakšne stvari ne ostanejo. Ne. Tako, ja. Mislim, žal, da recimo za Sijol ne bi bilo značilno neko pač, različno pripovedovanje zgodb, tudi z zvokom, z videom, s fotografijami. Tudi Matej je sodeloval s portalom Sijol, zdaj sodeluje s portalom Oštro. In mene bi zanimalo zdaj, kaj nam pa v bistvu te novi mediji omogočajo v smislu pripovedovanja zgodb, kaj lahko dodajo fotografiji. kaj lahko dodajo? Se mi zdi, da lahko, vse prej se je že načel, sem se ti načel samih postavitvah internetnih strani, layoutih. In se mi zdi, da lahko tudi na tak način privabimo, ne, določeno občinstvo in seveda vključimo, tako kot je bilo vse rečen, za nekimi novimi
pristopi, čeprav niso več tako novi, no? Ampak se mi zdi, da, da to, kar je tudi v galerijah dostikrat prisotno, da ni samo fotografija, da je še marsikaj, tudi zvok, ne? Tudi gibljive slike. In se mi zdi, da to, mislim, na, v galerijskem prostoru je to lahko dost bolj zanimivo, kot na samem spletu. Ker na samem spletu, tako kot ste se že vsi omenjali, je tega toliko velik, da se lahko izgubimo v tem noter. Ne? In prija nas to pritegne, nam je tistih 5-10 sekund fokusa, ki ga namenimo, zato da nas nekaj pritegne, lahko žimimo. Ne? Ponavadno pri teh stvarih, ki naj bi bile, ki naj bi vsebovali in dobro fotografijo in potem zraven še vse ostale zmožnosti, kar jih nudi internet, se tako stramodno sliši internet, rabi več kot 5-10 sekund. Ne? In zdaj v 5-10 sekundah, če ne moramo samo za eno fotografijo vsega povedati, kar bi radi. Ne? In se mi zdi, da seveda, jaz sem optimističen, no, pri tega jaz nisem, jaz mislim, da je na internetu vse izgubljeno, ne, sploh ne, prej obratno, ne, se mi zdi, da lahko, če so prav namensko narejene, lahko pod strani nekega medija, ne, če bi ti, če smo že prej imeli vse te tri gospode iz dela, recimo, imaš tam pod stran, ki je čisto drugačna narejena, ki je dost bolj vizualno zanimiva, ki ponuja vse te elemente, ki jih lahko ponuja, to, kar recimo je tudi, kar je v knjigi, ne vem, od zemljevidov do vseh ostalih stvari, tam lahko še zvok vključiš in s tem lahko pridobiš ali pa zadržiš gledalca, ampak seveda mora biti vse narejen na nekem, lahko upravim besedo, vrhunskem nivoju. No? Ne more biti samo fotografija, vse ostalo je pa narejen, mislim, je pa narejeno nekdo, ki se pač ljubiteljsko ukvarja s tem. No. In se mi zdi, če so vsi ti elementi narejeni vrhunski, kar pa pomeni tudi finančni zalogaj, ne, seveda, in je tam se hitro konča potem, ne, tako kot pri knjigi. Ne, lahko, mislim, lahko je blazno dobra, z roko parjet, ampak seveda, tako kot si ti prej omenil, je odvisno, koliko daš. Ne, mislim, ne. Bi se pa tu navezala samo z stališča gledalca, recimo, ne, ki zgleda, to sem založnik, so mi tiskani mediji zelo blizu, ampak sem bil nekaj let zanaročen na digitalni New York Times, tam, ko ima te ne, to, ja, verzije interaktivnih fotozgod, fantastične, ne? Ko so res namensko za to narejene, ko se potem vključi zvok, ko imaš pričevanja nekih ljudi zraven, tisto, moram reči, da me zelo pritegnilo. Zato rabiš pa nek tim ljudi, ne? Zelo tim ljudi, ki ga seveda treba plačati. Ne? In jaz se mi zdi, da ne smemo jamrati, ampak da moramo pač te ljudi plačati, ne? Jih dobiti, plačati in vzeti nekomu drugmu, ki jamra, ne? Mislim, da se nič ne da. Ne? No, jaz sem optimist, ne? Jaz mislim, da ni nič zgubljeno in da je treba samo... Sam ne bo mogoče. Kaj biš, New York Times je v bistvu začel leta 96. Vem. Jaz sem imela profesorja, mislim, če smem povedati, z interaktivnimi multimedijskimi zgodbami Freda Richina, ki je prvi začel to. Imamo le knjigo tudi potem napisala teh možnosti se svojim delom doma. Je bil v bistvu nominiran, bili takrat nominirani za Pulitzerja. Ampak to je bil edini projekt do zdajšnje dobe. Od 96 do zdaj, koliko je to vzir? Ne, čez 20 let bom jaz mogoče, če bom v dobri konduciji, bom tako kot Tone Stojko, ki je vse posod že vedno, ampak kdo ve, ne. Je očitno bila ideja takrat, ne, kaj se da narediti, bolj pa spet zgleda z možnosti, kaj pa mogoče potem res uresničiti, ne, ali kaj ne vem. Pa kdo je pripravljen to narediti, ne? Ja, seveda, blažno dobri, ne. Mislim, če si gledal rejtinge, ki se seveda oni se analizirajo čez podatke, mislim, so bili blažno dobri, ampak mislim, je nekaj več, seveda, ne. Tudi finance niso sam edine stvar, no, ki pač... Seveda, rabiš ljudi, ki so motivirani, ne, to je tudi en... Časopis bil še močnejši, ne. Ja, recimo se tudi... Mislim, se mi zdi, jaz tako, kot vidim, je dološko, no, a veš, časopis se mora odločiti, da drugače pristopa do določenih tem, ne, ker če ti, mislim, mi imamo še vedno ta bolj črno-beli pogled na določene teme, ne, zdaj, ko beremo leve časopise ali pa desne, pa nekako znamo vzpostaviti, pač, vemo, kaj gledamo, pa znamo to interpretirati, no, ampak kaj te interaktivne stvari ponujajo, ki so linkane na različne tuje vsebine, imajo forume, se pravi spostavljajo, so tudi zelo žive, ne, niso tam neke statične strani in tako naprej. Res nek bolj kompleksen pogled, ne,
Zdaj, mora priti čas, ja, ko bo med izrejo za to, da bo želel iti, ne, v nek kompleksen pogled in nek, postala v nek kompleksen diskurs. Ne. Ker pa tisti veliki mediji, ki so še vedno seveda zelo politično opredeljeni, se na drugi strani ne morejo prvoščiti tega. Ne. Ali pa niso dovolj pogumni. No. Zato se mi zdi, da... Mi smo imeli ten tak projekt, ki si prej omenila, ki sem časno sodelujem, tudi ta Voštro. Je bilo prav, finančne so pridobljene prek nekega razpisa, no, in je bilo prav namensko tudi, sicer jaz bi si želel še več bolj profesionalnih ljudi, da bi zraven sodelovali, ne. Ampak je bilo prav namensko narejen za to, da bi si mogoče približek tem, kar sta vidva omenjala in kar se tudi jaz pravi, da bi to bilo dobrodošlo. In takih izletov v slovenskih medijih, recimo pri teh večjih, sem jaz mogoče, če lahko tako na eno roko preštajem v zadnjih 10 let, tako teh izletov v take podstrani interaktivne. In meni so se zdele fantastično, tako da se sploh začel, da lahko to vidim, da lahko klikam, da lahko poslušam. In to ni zato, mislim, jaz sem si tudi vzel tako, kako si vzamejo, če smo se prej pogovarjali o 3-4 stranih člankov, ki je treba brati in brati in brati, ne, pa če si vzameš to za cel teden, ne, mislim, tako kot knjigo vzameš zvečer, si lahko to vzameš, ne, poklikaš, greš drugič kaj drugega pogleda, drugo galerijo, čeprav te galerije so meni ne tu, malo imam zagato to pri teh, če so postavljene zgolj zaporedno, ampak dobro. Vse to se, seveda, če je zanimivo gledaj, če so dobre fotke, najprej pa to je posnova, ne, da je res fotka, če se pogovarjamo v teh okoliščinah, fotka v osnovi mora biti zame popolne fotke ni, ampak mora imeti neko likovno osnovo za to, da lahko jaz kliknem naprej na naslednjo fotko in na naslednjo fotko in na naslednjo, če smo interaktivni. Ja. Mislim, fotka v prvi vrsti, mislim, bistvo teme je tudi tiste, če je neka tema, ki je zelo novičarska in je aktualna, je lahko tudi fotka seveda manj estetska. Ampak zdaj spet, če gremo na estetiko, ki je problem, se mi zdi v našem prostoru, zato ker je nivo vizualne pismenosti tako nizek in zato se čez uredniška sita pride marske, ne. Čez galerijska, ne vem, Barbara, boš ti povedala, ampak... Čez galerijska je odvisno od samega galerista. No. Jaz upam, da pri nas se vidi nek izbor, neka kvaliteta. Ne. Seveda je pa na eni strani, mi zdaj svi govorimo, ne, tukaj o kvaliteti fotografije, me to je tako zelo, ne, na drugi strani se ne vprašamo. Ne. Mislim, to je nam pomembno, ne, spet. A je v publiki to pomembno, ne. Imamo se zgoditi, se mi zdi res ta preskok, ki publiko noben več ne izobražuje, oziroma, hvala Bogu, galerija Jakopič je zdaj tukaj prevzela ful pomembno vlogo in mislim, da je to za slovensko fotografijo zelo, zelo, zelo pomembno, ne, sem zdaj, ampak tudi za prihodnost, tako da se mi zdi, da kar tako naprej. Ker kdo je pa še do drug, ki je prevzel to vlogo? Ker mediji mogoče nekoč, Barbara, v tvojih časih, ki si delala za delo in tako, ko je bil Joto, pa tako vse gojil. Je bila ne sam trenutek odločilni in je ta fotožurnalistični moment, ampak tudi estetika je imela močno vlogo. Če tudi je bila, recimo, sobota priloga, zelo velik tem odpiraš. Zelo velik tem odpiraš. Hočemo skočiti, pa pol je že naprej. Tako da... Ne vem, kje naj začnem, veš, ampak vse, kar si povedala, je zelo pomembno v bistvu. Je pa res, da mislim, da če govorimo o našem prostoru, se lahko začnemo že kar na začetku in pri bistvu odnosa do fotografije in do fotografske umetnosti, splošno, do položaja fotografije od srede 19. stoletja in Puharjevega izuma, ki je potrjeno naj... bil opredeljen kot najbolj stabilen proces fotografije na steklo, pa na žalost ga ni v nobeni antologiji svetovni, ne, če je, kakor jaz vem, pa upam, da kdaj bo, kar je sigurno najprej naša naloga, pa potem kakšnega tujca, pa se mi zdi, da bojo tujci prej to upoštevali. Tako da od tam naprej imamo mi problem, da rečem.
Ne? Od tega, da je bila fotografija vedno kot nek ali dokumentiranje, ali ne vem, skiciranje za slikarje, ne? Čeprav je dejansko sejalec nastal samostojno kot najprej fotografija, ne? Kar častilci impresionizma vse ne vejo. In tako naprej. In potem smo imeli društva in pač mi smo imeli vedno zelo močno in smo lahko nosni na našo fotografsko zapuščino do danes. Ne? In v bistvu v zadnjih desetih letih vidim res tak boom tudi na tem področju, da je fotografija vseeno, mislim tako občutek, prišla v vse pore našega življenja, ne? In da nekako dobiva neko svoje mesto v družbi. Tako da, sam mislim, da ravno prihodnost je optimistična. Ja, pa pomembno prav to, da se naučijo, ne, tudi mlajša generacija brati fotografije, pa da vejo, kaj za podobami. Imamo za en zanimiv evropski projekt, ko smo ga napisali, pa smo del njega, kjer sodelujemo s 5 evropskimi vrtci in je medijska pismenost v vrtcih. Pač skozi fotografijo. V nas je tudi Zavod za fotografsko terapijo, Matel Pilhan, z vami tudi deluje. No, to se vse... Tako da pač treba mlade generacije ne izobraziti, da se pač počasi nekak na vizualne podobe, ja, tudi navadijo. Spoh zaradi tega, ker smo zdaj bombardirani z njimi. Ne? Recimo Francozi je normalno, da grejo, ne vem, čez vikend v muzej z družino in pač gledajo eno fotografijo, pa drug teden drugo, ne, ali pa sliko, ne, se gre za likovno umetnost. Mi tle tudi skratka, vse skupaj je treba malo bolj povezati, ne, in pač tukaj se mi zdi, da vse na področju fotografije zdaj zelo veliko vse smeri dejavnih, pustimo za rekli deležnikov, ali kako, ki pač pripomoremo k temu, da fotografija dobi svoje mesto. Ne. Problem fotografije je ta pač osnovna reproduktivna, lahke reproduktivnosti ali pa v bistvu tega, da je rabiš nek aparat, da nekaj lahko narediš in potem je tukaj nek zadržek bil, ne, najverjetneje. Ampak ta šolski sistem je tisti, ki dejansko v katerega. Ne, in mi smo imeli eno pred leti en eksperiment razstavni v galeriji Ira fotografira in smo dejansko naredili čisto eno tako, kar seveda za komercialno galerijo ne bi bilo, ne, ampak se nam je zdel zanimivo videti za otroke razstava od začetka, od kamere obskure, do, na primeru naših avtorjev, mislim, umetnikov, fotografov, s katerimi galerija sodeluje, smo pač naredili neko lušno razstavo, ta pregled. Ne? In otroci so imeli vsak svoje, mislim, neke postaje so bile, kjer so rešvali neke naloge. Hoče sam to povedati, da je bil obisk blazen, da je bilo zelo veliko interesiran. Zmagovalka je bila ena punčka, ki je prišla vsak dan, pa je bila tako po nekaj uri in vsem. Tako, hočem reči, da sigurno ni problem, da otroci ne bi si tega... Ne, otroci so navdušeni, ne? Ja, to problem pa je v tistih, ki delajo programe, ki tega pač ne vključijo. Zato pa rabiš pač samo inicijativne vzgojiteljce, ki potem, ali pa ki izgubijo tudi same strah pred fotografijo, ne? In zato mi probamo neke priročnike, da same tisti, ki nimajo nekega izkušen, da pridajo tudi lažje zraven, pa da lažje to podajo zraven. Ker se recimo ti otroci so naredili zdaj v vrtci kamero obskuro svojo veliko, celo sobo so pretvorili in otroci so vsi navdušeni. Samo pa res, da ti moramo možnost. Ne? Ja, te neke kakorkoli, pač Instagram, neke socialni, oziroma ne biti za druge socialne rekla omrežje, ampak ta Instagram je za fotografijo dejansko lahko en pomembna platforma. Ne? Gor je seveda veliko enega, jaz to ne bi zdaj spoh omenjala, kaj se je lahko gor, ne? Ampak zraven se je predstavilo tudi izjemno veliko, izjemno dobrih fotografov, dokumentarnih fotografov in to je ta digitalizacija pač je omogočila, da lahko
takoj, ko naloži neko serijo svojo, je nekdo na drugem koncu sveta, vidi, reagira na njo, karkoli. Ne. In mlajše generacije, se mi zdi, da so tudi uporabo teh telefonov, kakorkoli, se vse nekako učijo, so, ratujejo pismeni, vizualno pismeni. Ne. Tako da ni vse sam slabo. Ne. Ne, sem hotel sem dodati, ne vem, verjetno, ok, klele prisotni imajo doma na steni kakšno fotografijo, kakšne koli zvrsti, ne, ne sem dokumentarno, ne. Ampak se mi zdi, da mene vedno zanima, če lahko prijem domov, pogledam, če ima kakšno, ne bi rekel, ukvire, ne, pa recimo ukvirjeno fotografijo, tako kot ima slikarja kakšnega, ne. In tukaj se mi zdi, tam manjko se mi zdi, da tega zavedanja, da je lahko, mislim, da je fotografija na isti ravni, ne. In tako vedno si rad ogledam v teh serijah, televizijskih serijah, kakšnihkoli tujih, predvsem scenografija, ja, scenografijo, kjer so povsod fotografije v ozadju na steni, skoraj nikjer ni, ne, kaj drugega, ampak mislim skoraj povsod. Do, skoraj vsake serije, če pogledate, kaj se kamera sledi komu, kaj je ozadju in so fotografije, no, mislim, in to se mi zdi, da tudi s tem pripomorajo k temu, da fotografija dobi mesto, kjer izhodi, ne. Jaz mislim, da mogoče bi mogel narediti en reality show o fotografiji. Mislim, da v Londonu, ki v Angliji imajo nek reality show, kdo ve, kdo to spremlja. Ker se mi zdi, da če pogledamo hrano, naprimer, ne, pa slovenski odnos do hrane, ne, pa se mi zdi, da je bilo res tako dunajski zrezek, krompir pa solata. Ne. Mislim, to je bilo vsako nedeljo celo moje otroštvo, dok nisem začela potovati pravzaprav. Ampak, ko so pa začele, se je tile, kaj sem, Masterchef, pa ne vem kaj še, ali podobne zadeve, ker sem videla, kjerkoli kanal, če že vklopim televizijo, pa sem pri moji mami, vidim nekaj tacega, kako si kuhajo in govorijo o hrani in sestavine, kaj paše skup, kaj ne paše, tam analizirajo, skratka, dela umetnost, ne? A ne bi bilo super, če bi imelo v bistvu še en foto, ki že obstaja v Angliji, jaz sem ne spomnim, ko sem reči, ampak nek reality show, kjer v bistvu dobijo fotografije neko nalogo, potem ne, prido, ker televizija je tata, mata še vedno, ne, mislim, največje občinstvo in če nisi na televiziji, te skoraj da ni, ne, mislim, ali pa teme ali kakorkoli, ker bomo govorili o fotografiji, ne samo mi tukaj, ne, ker itak smo že prepričani, pa se v marsičem večini strinjamo, če tudi se čemer ne strinjamo, ampak v bistvu, da spostavimo nek dialog z širšo skupnostjo, ki pa v bistvu rabi neko izobraževanje na tem področju, neko urjenje pogleda. Tako da bi se zdel fantastično, da bi to nek kolaborativen projekt večjih institucij, komercijalen ali ne, tukaj mi je vse en, ker ne poznam tega pristopa marketinškega, ampak mislim, revija, ne, da obstaja, ne, pa govorimo intelektualno, ne, vidimo pa, da moramo biti zelo poljudni, zato, da nas dobro razume. Jaz mislim, da tukaj rečemo, imate nekaj načil s temi evropskimi projekti. Ne. Mislim, da se fotografi premalo zavedajo, da obstaja širša plejada nevladnih organizacij, ki tako drugače že sodelujejo z izobraževalnimi institucijami, s katerimi se da sodelovati. Mislim, da tukaj je tudi premalo aktivnosti se strani fotografov. Ne. V tem smislu, da bi pač, ne, začeli razmišljati, ja, o tem, o izobraževanju, vse. Ne, mislim, se ne bom zdaj deloval samo zgolj kot fotograf in bom hodil, ampak ne, izobraževal. Ne. Vzgajal bom ne, publiko, vzgajal bom prihodne generacije in potem se je lahko povežal z različnimi nevladnimi organizacijami, tudi vladnimi, ne, ki delujejo na tem področju. Ne. Mislim, da je perfektna platforma za kaj takega. No? Ravno to bi tudi nekako, jaz zdaj probam to nekako sklepno spelati, ne, ravno to bi nekako tudi namen današnje debate, ne, da se predvsem pokaže, da so možnosti, ne, in da se včasih se zanemarja, ne, te možnosti in se jih tudi ne izkorišča to, kot bi se jih dali izkoriščati. Ne. In jaz mislim, da smo dobro iz zelo različnih aspektov to vse pregledali. Hkrati smo seveda načeli in odprli zelo različne teme, ki jih seveda ne bomo danes uspeli zaključiti, ampak jaz bi se na tej točki gostom najlepše zahvalil za sodelovanje, pozval pa še publiko seveda, če ima kakšno vprašanje ali komentar. Jaz bi mogoče, lahko zelo nakratko, zanima me pravzaprav, torej Barbara pa Matej, vajna dejavnost se seveda usmeri na drugačni fazi trgu. Kako težko ali pa lahko, ne vem, kakšen izziv pravzaprav je slovenskega fotografa
spraviti na globalni trg, torej v obliki del kot galeristka ali pa recimo v obliki knjige nekega slovenskega avtorja. Kako? Ne vem, to je program galerije. Ne? Jaz že od začetka, v bistvu, od leta 2009 hodimo na umetniške sejme, kjer dejansko prijavljamo večinoma slovenske fotografe, s katerimi sodelujemo. Je pa ta, vedno je fino ta mešanca, v bistvu, če želiš, da bojo slovenske fotografe, tuja publika, ki jih ne pozna, začela spogledati, je fino, če imaš tujce, ki jih recimo da poznajo, ali pa tako, pa se potem ta pozornost je sigurno večja. Ne? Tle problem, mislim, te sejmi seveda veliko stanejo, ne? Tako da, če greš na Ministrstvo za kulturo, na razpis, tam te razpisi so dokaj neživljenjski, ker ljudje, ki jih sestavljajo, najverjetneje nikoli na teh sejmih niso bili, ne vejo, kako delujejo, mi smo pa odvisni od tega. Ne? Tako da tukaj recimo dobiš seveda nekaj malega podpore, ampak samo za slovenske umetnike. Ne? Ne glede na to, da si ti slovenska galerija, ne? To jih ne zanima. Ne? Tako da pač nekako prideš, je pa to sigurno pomembno, zato tudi hodimo, ker sistem odpreš, tudi pridobiš nek krog zbirateljev. Ne, nekateri fotografi so potem prišli pač v neke zbirke, ki grejo potem naprej, te zbiratelji delajo druge razstave, pridejo v kataloge, v neke publikacije. Skratka, sigurno je to pomembno in krog se šira. Ne. Tako da mislim s tem nadaljevati. To nekaj čudno. Kaj pa išče tujine? To je različno, veš, sej, pač ti imaš nek program, ki ga kot galerija predstavljaš, ne? Potem pa pač publika je nekje... Zdaj, na sejme je prvice vsako leto spreminja tudi, da rečem, atmosfera vsadska sejma, ne? Nekaj na to, koliko dolgo obstaja, ker se pa zamenja, ne vem, vodstvo, pa odvisno kakšne galerije zberejo. Tako da vedno moraš biti, vedno je neke vrste mali je vsejen loterija, ne? Katerega fotografa, na kateri sem. Ampak zdaj smo že 18 let in nekako vsejen se ta kilometrina pozna, pa te poznajo, pa zdaj obstajajo te platforme, na katerih, ki so sicer plačljive, na katerih sodelujemo, mislim, smo prisotni in tako si spet nekako probaš prideti v stik z publiko. Je pa res, da zdaj po tem času, ki nas je zadel lansko leto, se tudi zdaj stvari ne bojo, kakor opazujemo, ne bojo prišle nazaj na isto, kot je bilo, ampak je nek učinek je drug in se tudi tukaj spreminja zdaj, a bo šlo v drugo smer, pa se bojo neki drugi dogodki začeli dogajati, a bo vse mi še vedno tista platforma odskočna deska, tako da bomo videli, kaj je, ne? Kaj bo. Mi bomo šli, na letos gremo na dva že. Pri meni večinoma, ko zbiram fotografe, ni neka tržna platforma v planu, zato ker če bi hotel od založbe živeti, bi moral 10 do 15 knjig približno na leto izdati, kar pa je finančno za mene nemogoče. Tako da jaz gledam bolj, da so tisti fotografi, ko jih zberem, če gledamo slovenske fotografe, da me zanimajo, da mi je blizu nek način fotografije ali pa da se ukvarja z neko temo, ki mi je zanimiva. Ko sem se odločil, ko sem odprl založbo, sem najprej dve svoje knjige založil, pa to zelo hitro mi je bilo dolgočasno. In potem sem se odločil, najprej je bila Goranova knjiga, ki tudi, kar mi je bilo, meni največji užitek potem na koncu je, da umetnik, da fotograf potem zaradi knjige pride do nekih zbirateljev, ki potem kupi nekaj fotografije.
zbirka. To se mi zdi super. Da se delo razširi v neke kroge, ki ga drugače recimo ni sposoben sam v njih prodreti. Tukaj sam hočem dopolniti, da je izjemno pomembno je po teh naših predstavitvah v tujini, da ima fotograf neko publikacijo, da ima knjigo. Ne? Ja. Tudi sicer potem, ko se prodajajo fotografije, je zelo moš zbiratelju tudi poleg certifikata zraven si želi tudi, da ve točno v katerih publikacijah je objavljeno. Ker ima čisto neko drugačno veljavo, nekaj ima tradicijo, ja. Več, sploh na Japonskem si brez knjige, nič ja. Ne. Tam je pa knjiga ravno tista glavna stvar. Aha, ja, recimo potem pa, da so drugi fotografi so pa bili, to je bil Andrej Lamut, pa Matija Brumen za nazadnje, pa tudi, vseeno sem si v teh 10 letih, odkar to delam, že spostavil neko bazo in ljudi in kritiko, na katere se lahko obrnem in tako da zdaj, recimo Karolinino knjigo bo zdaj v kratkem review na Foto.io, na portalu. Dobil istočasno pa tudi z Maticijo v knjigo, ko pa je Marcel Štefančič napisal spremno besedilo, pa bo na American Suburb X bo Brad Fireham delal, ko drugače tudi za Tate piše. No, so neke navezave, sem to zdaj našel s katerimi, preko katerih potem probam še bolj no, razširiti besedo. Ampak ostaja zelo tak na ljubiteljskem nivoju. To, no. Pa da je vsaka publikacija, lahko se zanesem, da je res vsaka publikacija na visokem nivoju, pa da so tisti moji kupci zdaj že navajeni na to, tako da imam več kupcev, ki imajo recimo celotno zbirko na no, vseh knjig. Ja. No, to se nekako izpostavlja zaradi tega, ker pravzaprav se spet kaže, da je tukaj sinergija tist, kar je smiselno. Zdaj Barbaro imamo seveda dobre primere, ne? Torej, mi tako ali tako produciramo, recimo razstavo produciramo knjigo in če se iz tega zgodi nekaj dalje, ne? Torej, da lahko privatna galerija to na nek način prevzame, vzame našo knjigo, gre z njo dalje, torej dela z avtorem in tudi naprej. Ne? Enako bi pravzaprav lahko bilo s knjigami. Ne? Torej, mi, naš strošek produkcije knjige tako ali tako je ne? In je iz javnega denarja, ampak zakaj v pačni fazi se ne bi povezvali in s tem pridobivali še neke dodatne možnosti distribucije, tudi, ne, ki pa nam ponavadi v resnici zmanjka kot inštitucije, katere primarna dejavnost je seveda prezentirati naše avtorje in producirati torej njihovo delo. Ja, treba se zavedati, da v bistvu to je ena veriga ne, od spravi založnikov, privatnih galerij, inštitucij, fotografov, ustvarjalcev. Ki vsak je pomemben člen, da si zato, da to področje cveti, ne, da rečem tako, kar omogoča ustvarjalcem, da lahko svoja dela predstavljajo na tak in drugačen način. Ne. Tako da dejansko tukaj se iti, kdo je zdaj pomemben, pa kdo ni, je brez veze. Ne. V bistvu gre za kolo, ki se vrti čez vsemo, ne, koleščki. Vsa koleščka, koleščca. Super. Ja. Sinergija, koleščka, povezanost. Mislim, da je to lep zaključek, razen če je še kakšno vprašanje. Ni? Dobar, super, skratka. S tem bomo zaključili. Zdaj, jaz bi se na tem trenutku še enkrat zahvalil, seveda sem gostom, ko so prišli. Bi pa še izkoristil to priložnost, da bi se v imenu zunanjih partnerjev projekta On the Other Side, ne, zelo lepo, iskreno zelo lepo zahvalil Mariji za vso potrpežljivost. ja, in skratka, za spodbujanje, da smo to dejansko predstavili. Ne. Moram reči, da najverjetneje si noben od nas ni predstavljal pred pol leta, da bomo uspeli, da nam bo res rata in da bo prišlo do tega dneva in da bo nekako se vse skupaj zaključilo. Tako da, v imenu pač naju za Ilijo, ne, ki so nekako eksterna, se lepo zahvaljujo tebi, Mariji, ampak še posebej se pa tudi zahvaljujo Juliji v ozadju, ne, za vso neprecenljivo delo na katalogu, na izjemni potrpežljivosti in najbrž na neprestvarnih nočeh, ne, da je šel katalog ne, tudi tako naprej. Ne. A se si slova? Ja, da se ima tukaj mame. Jaz bi še dodal, ne? Da je delilica res, kot
fotografija zgolj simbolična. Ampak ne, pa vas nekako vizualno povedati na drugi strani fotografije, je lahko tudi nekaj statnega. Hvala. Ja, ampak ima treba seveda, pa to bi si človek želel povedati pred res množično publiko, ne? Ampak kakorkoli naj gre v eter in naj se ve. Ne? Torej, ta projekt je bil resnično zastavljen pretirano ambiciozno v samem začetku in potem je vse skupaj ratalo trikrat bolj pretenciozno in trikrat bolj pretirano zaradi danih razmer, ki se nam održevale resnično delo, kjerkoli je bilo mogoče. Tako da tudi jaz se zahvaljujem vama, mislim, da smo naredili nekaj, da smo pravzaprav, kar je najpomembnejše mogoče pokazali način. Tudi če nismo povedali vsega ali pa pokazali vsega, pokazali smo mogoče način, ki je spet ta sinergija, pa ki je interdisciplinarnost, ki je sodelovanje strok, ki je v bistvu vključovalo, ki je vključujoče. No? In kar je mene na tem projektu, poleg našega dela, seveda najbolj fasciniralo, je bila pa vso udeležba fotoreporterjev. Če se tako, da jaz tukaj res nisem pričakovala, ker sem se vedno bala, kako zelo težko bo pravzaprav nekaj pokazati javnosti, kako težko bo tako velik krog ustvarjalcev pravzaprav na pravi način združiti, predstaviti, nekako pokazati, kaj počnejo in na kak način, ampak lepo moram reči sreči, da to pa je nekaj, kar se je zgodilo dokaj nepredvideno, ampak je v tem trenutku, ko to nazaj pogledamo, zdaj iz te pozicije nekaj, kar si človek ne bi upal pričakovati, ampak bi si lahko samo želel. Tako da. Ja, hvala vsem, hvala Niki tudi seveda, ki je bila ves čas tudi del te ekipe, skratka nas 1, 2, 3, 4, 5 se je ves čas borilo, bolj ali manj skupaj, tako da in pa seveda številni drugi drugi sodelovci, ki ja, so privedli do tega, da smo jutri pri zadnjem dnevu te razstave in da je projekt, mislim, da res dober začetek za nadaljne projekte z tega področja. Tako da. Hvala pa seveda tudi vam. Vam se bomo pa s našimi katalogi zahvali, ker smo se vsem gostom vsaj simbolično, ker so simbolične zahvale to deljenici z velikimi denarji, ampak to pač je, vsaj to lahko naredimo. Tako da hvala lepa vsem. Na drugi strani, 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 na drugi strani.